kakšen je naš obrambni mehanizem in predvsem zelo pomemben za to, da ohranja predvsem spodnja dihala čista, da se lahko izkašljamo, da lahko izkašljamo odvečno sluz, ki lahko draži, ki lahko povzroča seveda nadaljne komplikacije in predvsem zato, da ohranjamo spodnja dihala kar se da čista. Je seveda zelo nadležen, to ne preseneča, kajti pri kašlju se naprezamo. V pljučih oziroma dihalih nastajajo visoki tlaki, visoke hitrosti pretočne zraka, kar še dodatno draži, tako da ne preseneča, da če imamo močen, kot rečemo temu, pljučni, angleži temu rečejo chesty cough, ne, se pravi pljučni kašelj, da nas pri takem kašlju dlje časa potem počasi tudi draži v grlu in tako proži eden drugega in je precej neprijetno v tej fazi akutni. Zato si lahko v takih situacijah pomagamo tako na eni strani z učinkovitim zdravilom pri kašlju Prospan, kot tudi kadarkoli imamo težave v grlu zaradi kašlja, z učinkovitim pastilom pri suhem kašlju, pastilom Isla. Farmedika, vaš partner pri zdravju.